Dobro večer svima, koliko vas ima, oziroma lepo pozdravljeni v tretjem videu z 10. mladinskega glasbenega tabora tukaj v Markusih. Za nami je že tretji taborniški dan, še en vroč avgustovski poletni dan, ko smo vsi malo švicali, prepevali, poslušali predstavitve različnih društev danes. In seveda spet dobro jedli. Če spremljate našo Facebook stran, ste lahko videli objavo, da nam je danes hrano darovala oziroma zelenjavo darovala kmetija Mihec iz Stojncev. Kmetija Mihec je kmetija z zelo dolgo tradicijo, že pri njih v Stojncih 125 lahko dobite veliko sveže zelenjave, mi smo v dar dobili solato, paradižnik in papriko, ampak kmetija Mihec ni edina, ki sodeluje z svojimi donatorskimi sredstvi letos na taboru. Sodelujejo tudi ogromno organizacij, podjetij, ki so prepoznale pozitivni vpliv našega tabora in nam tako pomagala priskočiti na pomoč. Naprimer, sedežna, na kateri sedimo in s pomočjo katere smo tudi letošnjo spovednico prestavili v zunanje okolje, je darovalo pohištvo Šmigoc iz Puhlje. Medtem, ko lahko tukaj za mano vidite plakat z navedenimi različnimi sponzorje. Kamera, si posnela to vse? Si posnela, boš malo premaknila, mogoče kasneje. Torej, tukaj lahko vidite vse od pomurskih mlekarn, Emit, župnije, osnovne šole, pohištvo Šmigoc, gastro, pekarna Kolamerca, Mlin Korošec, kmetija Cimerman, Vepus, Perutnina, Ptuj, Mizarstvo, Zamoda, Farmako, Tuš, TPV, Dorsen, občina Markovci seveda in ZAF TV, Habeko, Exoterm, sem še kaj pozabila, MCK seveda, Ekar Design in pa akustika Bahun. In najverjetneje smo koga še izpustili, kajti res je ogromno ljudi, organizacije, podjetje letos priskočilo na pomoč. Iskrena hvala že sedaj vsem, kajti letošnji tabor nam res odlično uspeva. Otroci so zelo veseli in se zelo veliko tudi naučijo. Se še spomnite, kaj je tema letošnjega tabora? Ja, to je občina Markovci. Letos smo se obrnili nazaj v lokalno. Prejšnje leta smo šli malo globalno, spoznavali svet in različne stvari. Letos pa spoznavamo svoje lastno okolje, občino Markovci. Tako so otroci razdeljeni v skupine po vaseh, torej Markovci, Bukovci, Stojnci, Nova vas in tako dalje. In pa spoznavajo tudi občinska društva. Danes jih je prišlo kar nekaj v našo družbo, med drugim tudi KUD Markovski zvon, Zgodba na Pihala občine Markovci, Markovske grablice, konjeniki, več pa nam bodo povedali tudi otroci sami, sedaj si pa pogledajte nekaj izsekov današnjega dne. Zdravljena, Jorna.
Super Mafia. Družbo so prišle tri mične gospodične in to so Ana, Eli in pa Mija in pred tem so mi morale že povedati imena, ker sem pač že stara in pozabljam. Ve pa ste mlade. Mija, kako si kaj? Vrede. Samo vrede? No, bolj super ko vrede. Bolj super ko vrede. Kako to? Zakaj? Ker je bil danes zelo dober dan. Zelo dober dan. Eli, zakaj misliš, da Mija pravi, da je bil zelo dober dan? Ker smo dosti stvari počeli, vozili smo se, pa tako da naprej. Vozili s čim? Z vozi, s konje. Kdo pa je pripeljal konje? Iz Nove vasi, pa tako naprej. Društvo konjenikov Nova vas je prišlo danes in se je predstavilo. Ok, spet sem pozabila ime. Ana. Ana, povej, kaj si zapomnila, so se kaj predstavili, novovaški konjeniki so kaj povedali o sebi? Ne. Čist nič niso povedali, niti koliko konja imajo? Danes so bili štirje. Štirje konji, so prišli s kočijo tudi? Ja. In ste se lahko peljali malo krok po vasi? Ja. Odlično. Tukaj pa so bile tudi grablice, Mija, kaj so pa one povedale?
Pač one so nam prišle pokazati en ples, ki ga bomo tudi mi zaplesali na koncertu. Bodo zaplesali otroci na koncertu. Kot vidite, letošnji tabor res sobiva v sožitju z našo občino, z našimi Markovčani, z vsemi občinskimi društvi, oziroma ne ravno vsemi, ampak z mnogimi občinskimi društvi. V petek se bodo torej predstavili s koreografijo, ki so se jo naučili. Eli, povej, je tudi danes jutraj vas zbudila telovadba? Ne, danes pa smo bolj dolgo časa spali. Telovadba je danes odpadla? Ja. Zakaj pa to? Ne vem. To je pa res, moramo potem povprašati animatorje, kaj se je zgodilo, zakaj se niste pretegnili in pozdravili sonca. Povej, Eli, kaj ste pa imeli danes za kosilo? Za kosilo smo imeli, meso, riž pa juho. So kuharice v šoli dobro skuhale? Ja. Ja. Kaj pa je za večerjo pripravila gospa Marta? Hrenovke, solato, krompir pa sladice. Bilo je ogromno sladice, ki se ji reče? Tiramisu. Tiramisu so jedli, ja. Ampak ne takega s pravo kavo, ampak malo bolj s kakavom. Tega je bilo res ogromno, mislim, da kar 6 pladnjev. Tako. Punce, boste povabile malo še na sobotnik? Čistim se zmešano. Vročina pa to vse preveč. Boste malo povabili še na petkov koncert? Starši vabljeni ste na koncert. Eli je povabila starše, koga bo povabila Ana? Družino pa sorodnike. Družino in sorodnike, kaj pa Mija, ti še boš pa kake sosede ali pa koga? Ja, vse, ki bi radi videli, kakšen je, pač kak smo mi delali teh par dni. Kak so naši otroci delali teh par dni in vam lahko zagotovimo vse tri, ne? Da so delali res zelo, oziroma da delajo še zelo, zelo, zelo in zelo dobro. Prej sem videla tudi nek orkester oziroma neke godalce, tako da se pripravite na kar malo večji koncert, kot ste ga vajeni. Zdaj bomo pa še lepo pomahali in še enkrat povabili naše vse gledalce, da pridejo. Thank you.
V prvem dnevu tabora sem rekla, da so spremembe edina stalnica v življenju in da je tako tudi na taboru, ampak vsake toliko časa pride med nas kak trend, ne? In tako se je zgodilo tudi z čevlji in punce bodo sedaj pokazale, prosim lepo pokažite, kakšne čevlje imate, ne? Wow, kako nepredvidljivo, vse tri iste čevlje. Lepo pozdravljene v naši spovednici, Ana, Maša, Maja in pa Tamara. Ve pa ste že malo starejše punce, kateri razred ste? V osmega gremo. V osmega, grete vse štiri? Ja. Ja, vse štiri grejo v osmi razred, tako da zdaj so že velike. Letos boste šli k Birmi. Ja. Ja, to se bojo začele pripravljati kmalo, ampak še preden vstopimo v šolske klopi in tudi gremo z mislimi proti temu velikemu dogodku, ki vas letos čaka, torej Birma, bomo malo povedali še kaj o taboru. Maja, kateri si zdaj ti na taboru? Šestič. Šesto leto je že na taboru, torej samo štiri se izpustila in povej, letos smo organizacijo nastavili kar na veliko. Kaj misliš, nam uspeva? Ja. Ful. Ja, ful, ful, Tamara. Kako se pa ti počutiš na taboru? Ti si tudi šestič? Ja, super je. Zabavamo se. Maša, kaj pa meniš o temi letošnjega tabora občino Markovci, torej izpostavljamo in naša občinska društva? Letošnja tema je zelo zanimiva, kaj za polovico društva včasih niti vedli nismo, tako da zdaj pa smo spoznali že od bliže. Spoznali od bliže njihovo delovanje, mnogi so vas verjetno tudi povabili v svoje vrste, je tako? Ja. To je zelo pozitivno, kajti tako mladi in še mlajši spoznavajo naša društva, lahko vidijo, kakšne vse možnosti nam ponuja naša občina. Ana, povej, si se ti mogoče že zagrela za katero društvo, ki smo ga predstavili tukaj na taboru? Ja, pač v godbo grem, pa v moped klubi sem pač v atje. Tako da si že po tej strani malo na polovico že v moped klubu. Včeraj so bili torej mopedisti na obisku, povej, si se peljala kaj okrog z njime? Ne, ker sem se že doma ponokrat. Tako da tebi najbolj ni bilo zanimivo, se je katera od vas peljala s kakšnim mopedom? Ne, nobena, kaj, do mene punca se ni upala ali kako? Se smo se že. Se že tak, da ni bilo tako zanimivo za punce, ne, veš, kao, ne, malo se morajo delati, ne. Torej, kot je Ana povedala, se je že zagrela za godbo na pihala in pa da je na polovici že v moped klubu. Danes so torej nam večerjo popestrili godba na pihala Markovci. Maša, povej malo, kaj, kaj so počeli? Prvo so nam zaigrali tri, štiri muzike. Prvo smo šli v dvorano, pa so predstavili podbližje njihove inštrumente. Predstavili inštrumente in kateri ti je bil najbolj všeč, Maja? Bariton pa trobenta. Bariton pa trobenta, kaj pa Tamari? Meni so bili vsi všeč, vena pa mi šla ta triangel špilot. Ja, ja, vidiš, to je tako, tudi rabijo, tudi triangel pride včasih prav pri godbi. Ana, kaj pa ti igraš in s katerim inštrumentom se boš pridružila? Flauto igram, zato flauto sem tudi pridružila. Odlično, bo katera izmed vas tudi mogoče stopila med vrste godbe? Ja, ja, no, Tamara je že povedala, napovedala svojo dolgo kariero triangelsko in morda, ne, ji držimo pesti, da bo uspela tudi na svetovnih odrih. Ja, električni triangel Ana predlaga, mogoče tudi to, kdaj v prihodnosti doživimo. Maja, povej, kaj pa je bilo danes, kaj ti je danes tako ostalo v spominu? Od današnjega dne, če malo pomisliš nazaj, jutraj, ko so se zbudili, pa potem vaje, pa predstavitve. Tamara je prišepotovala. Ja, večerja je bila zelo dobra, drugače pa so tudi drugi obroki zelo dobre, ker v šoli kulvri kuhajo, pa kuharca Marta je fenomen tabora. Ja, tako, vse je vrej. Vse je vrej, kaj se dogaja, kuharca Marta je fenomen tabora, kot ste lahko slišali. Se ti pridružuješ izrečenim besedam ali bi ohrani mogoče podala še svoje mnenje? Ne, kuharca Marta je najboljša kuharca na tabore. Kaj smo še dobro?
Jaz sem samo Ava. Opa, kaj še je Tilen še pomaga? Ima tudi mladega pomočnika, asistenta Tilena, viš, to smo stojnice, gor držimo, kuhjo letos, ne. kaj pa kaj pesmi? Nič še se nismo dotaknili. Pesmi in repertoar, ki ga delamo. Tamara, boš povedala, kaj ste vadili danes? Danes smo peli z Glasisom, mladinski pevski zbor. Novo pesem. Ne vem kako. Pesem z vode. Kar težko, samo nam gre. Kar težko, ampak gre, vidite, s trudom se doseže vse. Maja, kako pa kaj ostali repertoar gre? Včeraj smo slišali, da delate kar nekaj teh skladb oziroma venčkov izpred prejšnjih let. Ja, tudi to gre. Se potrudimo. Kar gre. Kako je, kaj zborovodkinja pija? Še ima živce ali ne? Zborovodkinja pija ima živce. Ja. Niste vseh pojedli? Ne še. Malo. Ana, katera pesem pa ti je do sedaj najljubša, katera najlepša? Vse so vse lepe. Vse so lepe, glasbo imamo radi, tako da ni najbolj lahko izbrati ene. In kot je povedala Tamara, ja, so mladinski zbor danes peli z komornim zborom Glasis, medtem ko so otroški peli z mešanim cerkvenim in pevskim zborom Sveti Marko, kajti na tak način smo se predstavili tudi kulturno-umetniško društvo Markovski zvon. Več o tem boste videli v posnetkih. Me punce pa bomo sedaj samo še povabili, na koncert smo že povabili, kaj pa bo sledilo po koncertu? Fešta, veselica z ansamblom. Štajerci. Z ansamblom Štajerci. Kdo bo stregel? Mi. Stregli bomo mi, malo starejši člani Kuda Markovski zvon. In Ana, kaj boš še dodala? Da se bomo imeli fajn. Fešta bo, luštno bo, tako da pridite v sne soboto, skozi, če jim rečem soboto, v petek 24. ob 19. uri, prvo na koncert, pol pa na fešto, lepo bodite! Ste si zapomnili, koliko animatorjev je na letošnjem taboru? 19 je pravilna številka in tukaj sedaj sedi točno 5 oziroma 4, ne vem, Mitja je tehnična podpora. Tako da bomo šli malo poprašali, kaj se kaj dogaja. Jaka, tebe smo že včeraj obdelali, tako da ti ne prijaš poštev. Tukaj pa imamo sedaj animatorko Rebeko, ki nam bo povedala, zakaj piše številke. To, da se decak ne šli, že tradicionalno pokaže, kaj znaš oziroma talente. Zdaj pripravljajo točke, to pa imamo točke, ki bo jih podeljevala naša strokovna žirija. In kdo bo v sestavi strokovne žirije, Ana? To še ni znano, ampak bomo pa poskrbeli za to. Strokovno podkovani kader, dobivam prisluhe od Jaka. Lucija, boš mogoče ti ocenjevala, kateri del? To bo, pustite se presneti. Ja, nič nočega povedati, tako da, no, želimo vam vso srečo, da boste lepo izpeljali in da ne bo preveč verjake na konci, ne. Tako da, bodite fair pri točkovanju. Zdaj pa slišimo na dvorišču, mislim, danes smo lahko na tem dvorišču res slišali marsikaj. V cerkvi so potekale molitve in mislim, da so naši župljani lahko poslušali vse, od otroškega petja, mladinskega petja, orkestra, petja starejšega zbora, na koncu še godbe, v glavnem tu je bila prava veselica že.
pa je komaj torek. Zdaj pa lahko slišimo ene godalce, torej violine, violiniste in gremo pogledat, kdo so to in kaj pripravljajo. In sedaj gremo gledat godalce ali godalce. Kaj menite, da je pravilno? Godalci ali godalci? Neverjetno, res. Jočem. Vidite, da smo res že zelo moderni, ne? Tukaj imamo note kar na ekranu, kar je zelo dobro in smo ekološko usmerjeni, da ne trošimo toliko papirja. Lepo pozdravljeni, to je naš godalni kvartet tukaj. Prosim, če lahko samo zaupate, od kje ste? Ne, se sliši. Z Maribora, Ptuja. Z Maribora, Ptuja, Podlehnika in Slovenske Bistrice so se nam pridružili. Mislim pa, da so vsi skupaj na konzervatoriju v Mariboru. Je, tako je, tako je. Tudi naši nekateri člani so, ne da Pija, ki so poskrbeli za to, da so se nam pridružili taki čudoviti glasbeniki. Pija, povej, katero pesem pripravljate? Trenutno vadimo prvi mix, ki je sestavljen iz šestih pesmi, ki smo jih peli na prvih treh taborih. In koliko sem videla, sta za to priredbe pisala ti in Niko in pa še malo Miha? Ja, večinoma je zaslužen Niko. Pri prvem in drugem sem jaz malo pomagala, drugače pa, ja. Koliko ur pa vam je šlo za te pripravo teh prired? Če bi štopali, rajši nismo. Rajši niso štopali, ker bi najverjetneje prišli na par dni. Nič, mi vas bomo kar pustili same, ampak vidite, naši mladi so pač res neverjetni, ne? Tako da, mi pa se vidimo v petek na koncertu. Pač res neverjetno, ne, mislim, vidite, kaj dela naši mladi, kam smo prišli zdaj, zdaj pač že, mislim, taki mladi, kjer letnik, te so to drugi, ali kjer, ne vem, pišejo priredbe, Gregor sploh nema več kaj delate, če glih trenutno stoji za kamero, a ne, Gregor, pozdrav, pomahaj, ja, to je Gregor. V glavnem, pač res nekaj neverjetnega, kam smo prišli, kaj smo naredili vse s tem taborom, oziroma, kakaj pozitivne učinke daje in kako smo se razvili, no ne vem, jaz se vam tudi tako zdi, meni se to kar tak koža na ježi, jaz to ne vem, no. Ne, sploh več nemam besed, ker ponavadi imam dosti besed, pa mi kar svali, tukaj imamo pa animatorko Leo Krajnčiš, lepo pozdravljena, zelo lepe obleki si nocoj, si se posebej za koga zrihtala? Za pomivanje posode? Ja, seveda, ker to je tako čestitljivo opravilo. Koliko talirjev ste danes pomili, videla sem resnično gore krožnikov v kuhini. Res je. Najprej zajtrk, ko smo z animatorjem Mihom že mislila, da smo rešena. Potem pa pridejo z novico, da je posode preveč in bomo mogla pomivati čez večer. Posode preveč, sicer je bil plan, da kar vse skupaj zavijemo v en prt, pa pač vržemo tu v malo občino, da se starajo, pa ne samo na ekološki otok, ampak tak ne gre, zato smo pač danes porabili kaj koprila. Ja, zaenkrat tam 15 cot. 15 cot pa 3 litre aprila, pa tak da, če imate kaj viška aprila doma, kar prineste, lahko pa tudi prinesete svoje rokice, pa bojo pomagali vmivati, ne? Pa ne smo še vrtik, imamo še en kup, enih 50 talerov. Tako jo. Ampak to smo vsi mogli delati, ne? Tak da, kar veselno delali, a kaj ti narečen. No, moram imeti tudi support team, ne, take motivacijske govore, mislim, da pridejo prav se strani starejših animatorjev, udeležencev tabora. Včasih ti motivacijski govori sicer zgledajo tako, ite zdaj to narete, nekaj ne, vidite, kaj posuja to in leti. Ampak pač ne, jaz pač bojo pristala štrte roke, ne, tako da
tudi to pač gre, ne? Ampak ja, ne, vse se znajdejo, vse delajo, mislim, da so imeli tudi dobre učitelje, hvala. Ampak videli jih bomo tudi v petek na koncertu, ko bodo animatorji pripravili seveda tradicionalno svoj program. Zdaj bom pa jaz nehala govoriti, vi pa še pogledajte malo izseko iz današnjega dne, potem pa se vidimo že na... Ne, jutri se ne vidimo. Jutri se ne vidimo zaradi... kako bi temu rekli, kadrovskega pomankanja v našem video timu, tako da se jutri mi ne gledamo, vi boste video gledali, mene ne boste gledali, se pa vidimo spet v četrtek, tako da si do takrat oddahnite od mojega glasu in se vidimo. Čau! Delam, delam. Oh, my God.